Augsburg je daleč, še nikoli ga nisem videl. Pravijo, da ima 60.000 prebivalcev in da v njem vlada blaginja. Augsburg je največje nemško mesto in ljudje radi živijo v njem. August. Že tretji dan hodim po zatemnjenem stanovanju. Zunaj sije avgustovsko sonce. Radio z muko prepričuje tuje turiste, da je Slovenija mirna dežela. Vojna je nekje drugje. Vojna je v tisti televizijski škatli v kotu. V tisti luknji sveta, ki mi prinaša sem noter nova in nova trupla. V tisti televizijski škatli, kjer se propagandni kretenizmi izmenjujejo s slikami izrojene domišljije. Govorijo v glavnem idioti. Kadar govorijo pametni ljudje, govorijo kvadrataste stavke. Vse je plosko in brez duha. Od preobrata k spremembam. Preobrat, sprememba. Preobrat že je to, da kakšen. Sprememba. Že je to, da kakšna. Pride ura, ko se ne znam več veseliti. Naveselili smo se, dolgi 2 leti smo popivali, zdaj se prebujamo z grdim mačkom. Prihajajo podobe iz sanj, podobe s poti. Bizarne slike našega potovanja. Sanjalo se mi je o neki kuri. Prav počasi so jo klali. Preden smo se napotili v Augsburg, smo klali kure. Klali smo kure in imeli smo estetske debate. V neki gledališki predstavi v Ljubljani so igralci na odru obredno zaklali kokoš. Prerezali so ji vrat in svetlolas igralec je potem držal za noge. Nekaj časa je trzala, potem pa se je umirila, zakaj kri je odtekala. Na zadnje samo še cankala v bel lavor. Takrat še mlademu pisatelju, ki je sedel v dvorani, je postalo slabo. Vendar takrat ni verjel svoje slabosti, ki jo je imel za šibkost, svoje nekoliko preobčutljive narave. Verjel je umetnosti in besedi, ki sta, kot je splošno znano, v portretu vsakega umetnika kot mladega moža neskončno pomembnejši od krvi in hipne. Zato je verjel umetnosti, ki je trdila, da je klanje kokoši poetika žrtvenega obreda. In besedi, ki je dodajala, da je smrt industrijske bele kure tudi smrt literarnega, samoestetično-funkcionalnega gledališča na Slovenskem. To je bilo že zdavnaj. In debata je bila še estetska. Ko je slovensko mladinsko gledališče s predstavo Lepotica in zver gostovalo v Beogradu, je prišlo do incidenta. Debata je bila ideološka. Isti avtori so poetiko obrednega žrtvovanja vključili v neko drugo predstavo. Leto predtem je Orgen Mysterien teater Hermana Niča, nič v slovenščini pomeni nič, nihil, na pravličnem severno-avstrijskem gradu Prinzendorf klal govedo. Slovenski umetniki so pač klali kokoši. In ko je med poetiko obrednega žrtvovanja kuri začela odtekati kri, je znani beograjski dramatik povsem pobesnel. Morda mu je samo postalo slabo, kakor nekemu mlademu pisatelju včasih, ko se je okrog poetičnega klanja še razvijala estetska debata. Toda zgolj za slabosti ali zgolj za estetsko in moralno debato čas ni bil več pravi. Zdaj je šlo za nekaj drugega. Fašisti, je vzklikal angažirani pisatelj, ko je bučno odhajal iz dvorane. Gua! Fašisti, smrt fašizmu! To je bilo pred 7 leti in debata je bila ideološka. Preden smo šli v Augsburg, smo imeli ideološke debate, mednacionalne polemike. Še zmeraj smo klali kure. Nekaj industrijsko, nekaj pa zaradi poetike žrtvenega obreda. Potem smo na poti v Augsburg v dramatičnih trenutkih razrezali bodeče žice na mejah. Na moji pisalni mizi je kos bodeče žice z avstrijsko-mađarske meje. Vse zato je vendar šlo, ni res?
da imamo žico na mizi, ne pa na polju. V Budimpešti nekdanji obmejni policist izdeluje iz bodeče žice, ki je skupaj z njim varovala njegovo državo, spominke za turiste. Pravi, da je žica originalna, čeprav za to nima nobenega dokaza. Kaj pa jaz, reče, ali jaz nisem dokaz? Na neki budimpeški ulici, mislim, da se imenuje Bajči Žilinski, se skozi temno vežo pride na dvorišče, ki je od vseh strani zazidano z visokimi starimi pročelji. O tem dvorišču se mi je večkrat sanjalo. Nekdo je pritekel z ulice, na kateri so streljali. Obupno se je oziral okrog sebe, da bi se skril kakšno dvoriščno stanovanje. Toda vsa vrata so bila zaprta, zidovi pa kot uječi, visoki do neba. To je bilo leta 1956. Zdaj so na tem dvorišču veliki koluti bodeče žice. Neki stroj cvili, starejši moški seka koščke žice, mlajši jih spravlja v lične škatle. Oba zbrano delata, prizor je spokojen. Bodeča žica za avstrijsko-mačarske meje je spominek za ameriške in zahodnoevropske turiste. Nekaj časa je šla dobro v promet, kakor kosi berlinskega zidu. Zdaj se je prodaja ustavila. In ko mlajši moški obupano dvigne roke nad velikimi, še nerazsekanimi koluti žice, ki se kopičijo povsod po dvorišču, si starejši briše roke v krpo. Ne obupuj, sinko, reče. Če jaz kaj vem, reče, bomo tole še dobro prodajali, na kilometre en groz. Dolgo je že na svetu, oče. In zmeraj so bile kakšne žice na mejah ali okrog taborišč. Ni jasno, kaj je tokrat mislil. Morda bodo žico prodajali kam drugam v izvoz. Morda je en groz za domače potrebe na kakšni drugi meji. Morda bodo spet dobili delo tudi češki strokovnjaki za minska polja med državami. Na poti v Augsburg smo slovesno in razigrano porušili zidove. Imam košček berlinskega zidu. Kakšni spominki. Včasih so ljudje imeli na policah beneške gondole, miniaturne, pozlačene. In pupe, ki rečejo mama. Na poti v Augsburg smo potovali iz preobrata v spremembe, iz sanj v resničnost. Na poti v Augsburg so izbruhnile etnične in verske vojne. V etničnih in verskih vojnah pridejo najprej na vrsto prašiči. Na poti v Augsburg smo pobijali prašiče. Nekaj za prehrano, nekaj za zabavo. O poetiki obrednega žrtvovanja ni nihče več nič rekel. O simbolni auri tega dejanja tudi ne. Moški, ki je preživel obleganje Vukovarja, je pripovedoval, da so dneve dolgo skozi kletno okno opazovali velikega prašiča, ki je prihajal na trg. Ljudje so bili pač mrtvi in so ležali na ulicah in trgih, ali pa so bili živi in so čepeli v kleteh. Živali pa so brez pameti tavale po ulicah in med trupli, izpostavljene granatam. Ta prašič pa ni bil brez pameti. Ni taval. Brezskrbno se je sprehajal po trgu. Sčasoma so opazili, da granate nikoli ne padajo, kadar je na trgu hladnokrvni pujs. Ali ga je vodila višja previdnost, ali pa človeku nerazumljiva živalska slutnja. Vsekakor je bila stvar nenavadna in zlagoma so se na svinju tako navadili, da so jo pogrešali, kadar je ves dan ni bilo blizu. Dni pa je bilo veliko in bili so dolgi, včasih še daljši kot noči. Potem je zmanjkalo hrane in sklenili so ga pojesti. Naloga ni bila lahka, zakaj v kleti jim ni zmanjkalo samo hrane, ampak tudi municije. Napadalce so streljali s koščki bodeče žice, s katerimi je bilo težko ubiti. Vendar pa so mnoge ranili, da so jih potem, kot pripoveduje, preživeli, tisto žico vlekli iz glav v vojni bolnici v Beogradu. In tako so nekega dne ves popoldan v popolni tišini s koščki žice streljali na prašiča. Granate jasno takrat niso padali in lahko so se posvetili lovu. Prašič je imel debelo kožo. Zakaj dobro je bil hranjen in vsak zadetek se je potopil v njegovo salo.
Včasih je sicer poskočil in stekel, toda zmeraj znova se je vračal na trg pred kletnim oknom. Nazadnje ga je zadelo v glavo in tisti hip je padlo po strehah okoliških hiš nekaj granat. Napravili so laso in z njim skušali prašiča potegniti noter. To je povzročilo celo nekaj smeha, saj metalec nikakor ni mogel zadeti trzajočega prašiča. Potem se je nekdo opogumil in med streljanjem stekel na trg, nataknil velikemu prašiču zanko okrog vratu in potem so ga s težavo potegnili skozi okno. Tako se je zgodilo neki živali v Vukovarju. Z njo so imeli predstavo, ki jim je krajšala obupno dolg čas med napadi, med treskanji granat, ki so za seboj puščale kupe trupel na ulicah, zasutih pod ruševinami. Nihče ni protestiral. In kokoši? Vprašuje bralec. Kje so zdaj v tej zgodbi kure? Ni jih. Že zdavnaj so jih poklali in pojedli. Tako je na začetku. V Augsburg. Potovati bo treba v Augsburg. Dolgo smo čakali, da bo kdo od beograjskih kolegov protestiral zaradi fašistoidnega ravnanja živalmi. Pobiti prašič ni bil edini. Veliko jih je zgubilo življenje na tak neživalski način kot konje in krave. Vendar ni. Čeprav bi lahko. Lahko bi citiral svetovno deklaracijo o živalih. Člen 10. Nobene živali človek ne sme uporabljati za zabavo in razne predstave, ki niso v skladu z živalskim ponosom. Tudi o fašistih ni nihče več nič rekel in kolikor je znano, sploh nič, kar je bilo nemara še najbolj pametno. Kolikor je znano, so zaradi pobitih živali v času obleganja Vukovarja protestirali samo na Dunaju. Takrat so nekje v Slavoniji brez pameti in cilja, nemara zaradi poetike obrednega žrtvovanja, tako imenovani četniki pobili čredo lipicancev. Visoko nakladni dunajski časopis je na prvi strani izgubil živce. Kar je preveč, je pisalo z mastnimi črkami. Iranci v rumenih haljah so hodili med avtomobili s šopi časopisov v rokah in vzklikali. Kar je preveč, je preveč. Na poti v Augsburg smo se odločili zgraditi nova mesta. Na prizorišče je prišel neki drugi pisatelj, pisatelj svetovne slave, profesor, bizantolog. Takrat, ko so ruševine tega hrvaškega mesta osvobodile srpske čete in vanu korakale z mrtvaško glavo na črni zastavi, takrat, ko je ta sjajni prizor, med katerim so osvoboditelji peli dajte nam solate, bo mesa, klali bomo Hrvate. Takrat, ko je ta zmagoslavni prizor ovekovečila kamera beograjske televizije in zanjo dobila nagrado ameriške televizijske družbe za dokumentarec leta, takrat se je oglasil pisatelj svetovne slave in znameniti bizantolog. To mesto, je rekel, je zdaj treba do kraja porušiti, potem pa ga zgraditi na novo. Zgraditi ga je treba v bizantinskem slogu. In nenadoma je postalo vse jasno. Seveda, tu gre za literaturo, za sanje, za literarno vizijo. Pravili so nam, da je Augsburg mesto miru in blaginje. Okrog njega divjajo verske vojne. Tolpe z raznimi novimi zastavami teptajo polja, ubijajo, ropajo in posiljujejo. V Augsburgu pa ljudje živijo in umirajo v skladu s svojo augsburško naravo. Se pravi, da tudi ljubijo, delajo, trgujejo in volijo svoje predstavnike v mestni svet. Nad Augsburgom so zlate kupole. V cerkvah so baročni in gotski oltarji. V Augsburgu imajo bogato založeno tržnico in literarno gledališče. Zdaj smo že blizu. Vidimo, vse naokrog se dogajajo preobrati in spremembe. Od preobratov v spremembe. Povsod neke nove slike. Na poti v Augsburg se zaustavimo v Buenos Airesu. Neka gospa v Argentini pravi, da so na delu prostozidarji. Vsi komunisti, ki še niso bili prostozidarji, so vstopili v tajne lože. Ustavimo se tudi v Tretjem Rimu. Ruska profesorica iz Moskve pravi, da so Židije. Na delu so Židije. Prej so delovali izpod komunizma, od znotraj. Zdaj so pokriti s plaščem katolištva. Videla je slike pomorjenih srbskih otrok. Imeli so obode na ramah
in določenih točkah telesa. Židija, prosti zidarji in Vatikan, zlasti Vatikan. Rahla blaznost gre čez kontinent. Na poti v Augsburg nas povsod spremljajo neke nove slike, podobe iz sanj, ponovitve. Seveda bil je preobrat, to razločno vidimo. Seveda je bil. Zdaj pridejo spremembe. Na poti v Augsburg se peljemo čez Slavonsko ravnico. Noč je, vlak drdra skozi tiho noč. V daljavi je bobnenje, polja so požgana, po Savi plavajo trupla. Osamljen stražar nas spremlja s pogledom, svojimi rdečimi zenicami. Resničnost se spreminja. Sanje so se spremenile v resničnost. Spremljajo nas bizarne zgodbe. Po reki plava napihnjen prašič, kokoš prehuta nad njim kot ptica nebeška. V Budimpešti je alkimistična delavnica, v Beogradu, v veliki tovarniški hali, valovi in se giblje temna množica. Bizantolog koraka čez ravnico z mrtvaško zastavo. Na Bosno, na Bosno! Na drugi strani reke poje mujezin, verniki brusijo nože, delavnica na Mačarskem, izdelujejo spominke. Kmalu bo prišlo naročilo za prave žične ovire, cehi bodo dobili naročila za minska polja, Rusi za koncentracijska taborišča, na Golom otoku bo cvetela turistična industrija. Svoboda, gibanje. Preobrat, sprememba. Anatomsko gledališče v Bosni, tudi nogomet. Literarni zgodovinar igra nogomet s človeško lobanjo. Nogomet je nad vse priljubljen. Pesnik nosi pištolo, pesnik je komandant koncentracijskega taborišča. Ti ljubi Bog. Vse to je res. Ekscesi in obscenosti nekega Hermana Niča so v primeri s podobami iz Hrvaške včeraj in Bosne danes. Otroške igrice. Čez evropske ravnice tavajo množice beguncev in med njimi hropajo izgubljene živali. Na drugi strani kontinenta se pripravljajo milijoni migrantov, da se napotijo v Augsburg. V Augsburg pa ni lahko priti. To zdaj že vemo. Na poti v Augsburg sem še zmeraj v svojem že tretji dan zatemnjenem stanovanju. Zunaj si je avgustovsko sonce in vojna je v televizijski škatli. Od preobrata k spremembam. Od sprememb k preobratu. Preobrat. Sprememba. Sprememba, preobrat. Na Balkan blaznost. Havlu je razpadla država. Na Poljskem je zmešnjava. Med snom in budnostjo prihajajo bizarne slike, podobe iz sanj. Vsak dan nova trupla, vsak dan več porušenih hiš, polja gorijo. Ljudje s praznimi očmi tavajo po praznih cestah. Odtrgani udi v neki kletni bolnici, luknje v glavah, bobnenje daljnih eksplozij, sij nad gorami. Kaj je vse to? Izmišljenina katerega zdolgočasenega hudiča? Augsburg. Augsburg. Videl sem eksperta nekega zahodnoevropskega notranjega ministrstva, kako vso noč bedi. Na njegovo mizo gori luč, vso noč lista po knjigah. En naslov se da prebrati. Montagnier, Journal de Voyage, pot v Augsburg. In še enega. Delumont, strah na zahodu. Zjutraj, ko se zgodnja in medla sončna svetloba meša z električno lučjo nad njegovo mizo, si pomane oči, pritegne se in si prižge cigareto. Seveda je rešitev. Seveda je. Augsburg. Potem smo se znašli pred vrati Augsburga. Potniki se najprej znajdejo pred železnimi vrati. Odpira jih stražar iz svojega prostora, ki je od vrat oddaljen kakšnih 100 korakov, železno verigo, ki po ovinkih in z mnogimi zasuki potegne železni klin. Ko potnik prekorači prag, se vrata znenada spet zaprejo. Obiskovalec gre zatem po mostu nad mestnim okopom in pride na majhno ravnico, kjer pokaže svoje dokumente in da naslov, na katerem bo stanoval v Augsburgu. Prvi stražar potem zvoncem obvesti drugega, ki premakne vzmet nameščeno v jarku blizu njegovega prostora. Ta vzmet odpre najprej eno pregrado, prav tako železno,
Potem pa z velikim kolesom potegne dvižni most navzgor, a tako, da pri vseh teh gibih ni mogoče ničesar opaziti, kajti opravljajo se skozi odprtine na zidu in vratih. In vse se spet ob velikim hrupu zapre. Na drugi strani dvižnega mostu se odprejo velikanska vrata, lesena, vendar prekovana z debelim železjem. Tujec stopi v prostor, kjer se nenadoma znajde sam v mraku. Vendar pa ga čez čas druga vrata, podobna po prejšnjim, prepustijo v naslednji prostor, v katerem je tokrat nekaj svetlobe. V njem na sredini visi obešena na verigo kovinska posoda. V to posodo spravi denar, s katerim plača vstop v mesto. Drugi vratar potegne verigo, vzame denar, ki ga je obiskovalec pustil in preveri njegov znesek. Če ta ne ustreza določeni tarifi, vratar gosta pusti, da tam če ni do jutra. Če pa je zneskom zadovoljen, potem mu na isti način odpre še ena velika vrata, podobna drugim, ki se prav tako zaprejo, takoj ko stopi skoznje in tujec se znajde v mestu. Še ena važna podrobnost izpolnjuje to hkrati zapleteno in ostroumno napravo. Pod prostori in vrati je urejena velikanska klet, kjer lahko biva 500 oboroženih ljudi skupaj s svojimi konji in pripravljeni so na sleherno presenečenje. Zdaj smo v Augsburgu, leta 1580. Ko se naspimo, bomo sanjali naprej.